Tale hitrostna ovira, prek nje se namreč kar pogosto peljem, me v avtomobilu vedno kar pošteno pretrese. Pa ne zato, ker bi se peljal prehitro, ampak zato, ker je tale hitrostna ovira kar visoka in pa strmo odsekana. In to se vidi tudi po številnih praskah, ki jih je doslej utrpela. Današnji avtomobili imajo praviloma nekoliko trše nastavljeno vzmetenje, pa tudi večja platišča. In to lahko pomeni, da je vožnja prek takšnih ovir ali pa prek kakšnih večjih lukenj tudi precej neudobna. Ampak tokrat je bilo drugače. Prva posebnost, ki smo jo opazili ob testu novega Citroena C4X, je izjemno mehka in udobna vožnja. In to ponuja Citroenovo napredno udobje oziroma Advanced Comfort s posebej dodelanim vzmetenjem. Gre za vzmetenje s progresivnimi hidravličnimi omejevalniki, ki je bilo prvič predstavljeno z modelom C4 Cactus. In to vzmetenje, glede na naše izkušnje, zares učinkovito absorbira velike luknje in male nepravilnosti na cestišču. Poglejmo, kako mu to uspe. Tukaj je predvsem velika razlika v sami izdelavi amortizerjev. To so amortizerji s progresivnim vzmetenjem. To pomeni, da imamo znotraj klasičnega amortizerja še sekundarni del amortizerja, ki nam omogoča čim boljše blaženje na cesti, tako da tekom vožnje imamo občutek, da plavamo po cesti, kot bi šli z letečo preprogo, če tako rečem. Na zunaj izgleda amortizer, klasičen amortizer, ne. Vse skupaj se dogaja znotraj amortizerja, ne. Tukaj imamo dva primera, se pravi klasičen amortizer in pa amortizer, ki je v uporabi pri naših Citroenih. Tukaj imamo dvojni hidravlični amortizer, ki je sestavljen iz glavnega dela in pa sekundarnega dela, ki je neodvisen od glavnega dela, ne. Pri blaženju mi vse skupaj dosegamo s pretoki olja skozi kalibrirane luknjice. Se pravi, ko ob pritisku bata na sam cilinder imamo mi kalibrirane luknjice, skozi katere steče olje in na začetku je ta upor sorazmerno majhen. S tem, ko se število luknjic manjša, se tudi upor te tekočine večja in pridemo do določene točke, ko se zadeva ustavi, ne. Prav tako je ob povratku bata in pa batnice v zgornjo pozicijo, da vozilo ne zaniha na cesti, imamo obroček, ki je na začetku sorazmerno široko odprt in glede na konično cev, ki je znotraj amortizerja, se potem ta obroček stiska. Ko se razmak te ploščice zmanjša, je potem tudi posledično pretok olja manjši in se amortizer lepo ustavi. Amortizer deluje klasično pri normalni vožnji. Potem, ko pride do večjih grmin, do večjih ovir na cesti, pa potem potiska to olje skozi vse te odprtine, ki so znotraj tega amortizerja, ne. To je zelo dobra in pa sorazmerno cenovno ugodna rešitev teh amortizerjev. Praktično se ti amortizerji lahko vgrajujejo v vsa Citroenova vozila. Citroenova vozila so od nekdaj znana po svojem udobju. No in to udobje se je po našem mnenju z zadnjo generacijo avtomobilov vrnilo v svoji pravi obliki. Nočemo sicer ponavljati ugotovitev iz marketinških materialov, ampak tisti občutek leteče preproge, o katerem pri Citroenu tako radi govorijo, je v tem avtomobilu zares dobro občuten. Oziroma, če smo natančni, v potniški kabini tega avtomobila občutimo zelo malo. In ta ugotovitev še toliko bolj velja za bencinsko različico, ki je v primerjavi z električno za 300 kg lažja in s tem v vožnji še bolj mehka in lahkotna. In kakšna vsebina se pravzaprav skriva za črko X, ki jo prinaša model C4X? Ta avto je do polovice oziroma natančneje do B stebrička enak modelu C4. No, od tukaj naprej pa sledi sprememba. Zadek je namreč spremenjen, tale zadnji previs je podaljšan za 24 cm, vozilo pa je dobilo tudi fastback silhueto. In ravno to je tisto, v čemer je Citroen tradicionalno uspešen.
Vselej je namreč znal narediti avtomobil s počasi se spuščajočo streho in obenem zagotoviti dovolj prostora na zadnji klopi in dovolj zajeten prtljažnik. No, pa poglejmo v njegovo notranjost. Prednji del potniške kabine že poznamo iz modela C4, ki smo ga v naši oddaji že podrobno predstavili. No, zato samo na hitro poglejmo ključne lastnosti. Najprej sta tu posebna sedeža, ki sta po zaslugi dodatnega 15 mm sloja pene izjemno mehka. Spredaj je tudi ogromno različnih odlagalnih mest in sploh posebna so tista, ki se nahajajo pred sovoznikom in med drugim omogočajo tudi namestitev tabličnega računalnika. Osrednji sistem sedaj lahko upravljamo v slovenskem jeziku, kar seveda pozdravljamo. Všeč pa nam je tudi, kako francoski mojstri oblikovanja tudi tiste ne najbolj kakovostne materiale s svojim oblikovanjem spremenijo na vtip in pogled zelo prijetne sestavne elemente vozila. Na zadnji klopi še največjo razliko v primerjavi z modelom C4 predstavlja naklon zadnje klopi, ki je postavljena nekoliko bolj položno in s tem dobimo tukaj zadaj večji občutek prostornosti. Zame je tukaj zadaj povsem dovolj prostora tako za kolena kot tudi za glavo. No, potovanje tukaj zadaj pa je prijetno tudi po zaslugi svetle kabine, v katero lahko še nekoliko več svetlobe spustimo po zaslugi strešnega okna. Prtljažni prostor modela C4X je v primerjavi s C4 večji za 130 litrov, kar gre predvsem na račun večje dolžine vozila oziroma podaljšanega zadka. Prtljažnik ima tako skupno prostornino 510 litrov in ob prvem nalaganju prtljage smo bili kar presenečeni, kako zelo prostoren je. No, ampak ob prvem nalaganju prtljage smo opazili tudi, da to ni 5-vraten avtomobil, ampak v resnici 4-vratna limuzina. In to seveda pomeni, da smo pri nalaganju tistih večjih predmetov nekoliko bolj omejeni, kot če bi bil to 5-vratni avtomobil, ki se mu na široko odpre tudi ta zgornji del. In to dejstvo po našem mnenju še najbolje opredeli izkušnjo s tem avtomobilom. Čeprav ima C4X tudi elemente kombi limuzine, pa delno tudi SUV-ja, smo v tem primeru še najbolj priča povratku Citroena v limuzinski segment. Za volanom ne boste vedeli, da vozite drugačen avto v primerjavi s klasičnim C4. Ker je medosna razdalja enaka, so popolnoma enake tudi vozne lastnosti. No, če že, je nekoliko drugačen pogled nazaj, ko pogledamo v vzvratno ogledalo. Ta sicer ni več dvodelen kot pri običajnem C4, a je zaradi specifične oblike vseeno nekoliko okrnjen. A oblika prinaša pomembno prednost. Aerodinamika je zaradi fastback zaključka še nekoliko boljša kot pri modelu C4. Količnik zračnega upora namreč namesto 0,32 zdaj znaša 0,29. In tudi po zaslugi tega podatka smo na testu dosegali ugodno porabo goriva. Točneje okoli 6 litrov na 100 prevoženih kilometrov. Naš testni avtomobil namreč poganja turbobencinski trivaljnik z 1,2 litrsko delovno prostornino in 96 kW moči. Za prenos moči na prednji kolesni par pa v primeru našega testnega vozila skrbi 8-stopenjski samodejni menjalnik. Električna različica, ki prinaša enako tehniko kot EC4, je prav tako na voljo. Ampak za zdaj bo na slovenskih cestah po predvidevanjih še naprej bolj pogost prizor takšen C4X. C4X, ki mu pod pokrovom motorja še brni bencinski motor. Takšen C4X v primerjavi z enako opremljenim C4 zahteva za 700 € doplačila. No in za to doplačilo boste dobili limuzino z večjim prtljažnikom. Ampak glede na naše izkušnje, ki smo jih zbrali tekom testa, bodo na koncu pri izbiri med C4X in C4, ki sta oba trendovsko oblikovana, tako ali tako odločala čustva.